Ok, Jackie. Ja, si po moje, to bo, ne? Ok. Sej cool, ne? Sej sem. Ja. Ok. Lep pozdrav, dame in gospodje, in pozdravljeni. Jaz sem rekel lep pozdrav, pol sem pa še enkrat rekel pozdrav. Ok, sej sem not, ne? Sej kola, moram, ne? Kola, čak, tola. Da man liš ne zakriva obraža, ne? Tale mikrofon je kar velik. Lep pozdrav, dame in gospodje, zdaj tako, posluš. Glavna tema tega kanala so večinoma dirke in automobilizem, motociklizem in vse, tudi tovornjake imamo, vse vozimo. Glavnem vožnja, to, dirke, pa take stvari, ne? Zdaj je bilo večinoma videov na tem kanalu povezan s tem in tudi bojo še naprej, brez skrbi, nad se ne bo spremenil. No pol pa kdaj prijet kukršen dan, ki se rečem, ej, da je danes bi lahko tudi kaj drugega posnel, recimo, ne? Kaj kar ni glih povezan z dirkanjem in s tem. Ne vem, kaj delam z rokam. Yes, I dance very, very good. Yes, very good. In tudi danes bo tako, danes ne bomo dirkali, danes ne bo nič povezan s tem. Glavno, danes bomo šel na eno spletno stran, ki se reče Ome TV. In za vse tiste, ki ne veste, kaj je Ome TV, to je pač neka spletna stran, kjer greš ti gor, klopiš kamero in pol se pogovarja z random folkom. Čeprav ponovati je dost bedno, ker noben se noče pogovarjati. Ja, jaz sem v bistvu že bil ene parkrat na Ome TV-ju in sem imel že kar ene par slabih in dobrih izkušenj, tako da upam, da bomo danes dobili kakšnega dobrega. Okej, to je to. To je vse, kar sem hotel povedati za uvod. Zdaj pa gremo. Gremo v video. Okej, zdaj mislim, da sem jaz to vse usposobil, mislim, da zdaj to mora delati. Verjetno ste opazili kamera malo drugačna, to zato, ker uporabljam GoPro, ne pa te svoje, jo pa imam. Lola je, ano, ja, vine. Nasnimam na tej kamer kukaj pod navad, ker je ne znam glih preklopati na komp in v bistvu dal bi se, sam se mi glih ne da ugotavljati, tako da sem na GoPro. A ja, pa že vnaprej se upravičavam, če bo slučajno kaj z zvokom narobe, ker ne vem zakaj, ampak vsake še grem na Ome TV, mi komp kar sam od sebe nastavlja zvok, avtomatsko mi zvišuje in znižuje zvok mikrofona, tako da... Ja, ni fajn, tako da moram skos tle znižvati in zvišvati zvok. Okej. Kar strah me je start pritisnit. Cool, ni slike, kaj se tukaj dogaja. Ti, točno ti, kaj rišeš? Kaj rišeš? Pa koš mi, ko rišeš, ne? Kje še, Erik? Kaj, kdo? Kje, kdo je to, Erik? Ti, gledam te na YouTube skos. To vidiš, tak je rabimo. Ti. Točno ti, ja. Se kaj zgledaš, kada si čist dan s svojim življenjem? No, vidiš, to rabimo. Na smešek, a ne? Ja, seveda. Kar v Meku je bila ženska. Kako si prišla zdaj v Mek? A ni zdaj ful gužva? Ja, ne vem. Kako ja, ne vem? Ti slučajno live streamaš na YouTube. Ne razumem, kaj je to live stream, kaj je to YouTube. Jaz sem že malo starejši, pa ne vem, kaj današnji otroci počnejo na internetu. Ja, vidim, da imaš nekše voice efekte, pa faj live streamaj. Svoji. Ok, gremo srčko chat. Gremo vseh 2000 gledalcev, ki to gleda. Zakaj imaš sončna očala, ki je temno in ki si noter? Mislim, sve teorečno jih imaš na glavi, ne na dol, ne? A ja, ki imaš na mest unga za lase, za nazaj, veš, un broč. Ja, zdaj, ki imam franze, da mi hoči nazaj. Ja, cool, a ne? Very good. Hello. Hello. Kaj se to pred enim kulturnim domom? En je rekel, da je cerko, tako da si še na dobrem. Čeprav, ja, ta stena je tako dost taka stara. Zdravo. Všeč mi je tvoja smreka, taka ful je cute. Hvala, meni je všeč tvoja stena, kada si ti gor narisal? Mogoče ja, mogoče ne. Ja, mogoče ne. Ok, koliko si pa star? 76, pa ti? Ja, sem pa 5. Dobro, se ni toliko razlike spet. Koliko si star? Predvidevam na tam okrog 17. Ja. Še štok pa še nekaj zran boš mogla da. Ja, koliko zraven? 2 leta? 22 sem. Telo? Jaz tudi. Ne verjamem, dokaž. Pokaž osebno, zdaj tako je. Nimam zdaj tako osebne. Zdaj tako. Ti zraven, ko sediš, potrdi, da je to njena prava starost. Potrdi, ko sem stara 22. Ja, 22 je stara. Pokaži ti osebno, da si star 22. Kako ne ti dokažem? Ne bom ti osebne kazvati. Ja, kako pa naj jaz tebi dokažem, da sem res 20, razen to, da mi on pove. Poklic svoje mami, ne prije sem in ne potrdi tvoja starost. Ni moja mami tu. Doba je, kakšen starejši, dol kol. Noben ga ni. Kako ne? Ker sem sama z otroki. Ček, ti imaš otroke? Ne! A ja, okej. Prav si varuška, ali kaj? Ne glih dobro, zato ker se ne ukvarja z njimi. Ne glih varuška, prišla sem samo na obisk. Dedek pa babica spodaj v spodnem štoku. Se prav so starejši zraven. Poklič babico zdaj le gor. Ne more gor, gre.
Kaj ne? Babica ne more po sofnicah hoditi, žal. Dedek pa še manj. Jaz vem, kdo si ti, ampak trenutno se ne morem spomniti, kdo si. Če kako pol veš, kdo sem, če ne veš, kdo sem. Jaz vem, kdo si, sam nijem pojma, kdo si. Pač ne veš, kaj pora. Vem, znan si mi od nekot, ampak ne vem, od nekot te tako poznam. Pač od nekot, ne vem, ne morem spomniti. Lej, s kje bi to lahko bilo? Lej, ga noš, meker, skapco, takole lepo, no? Čekaj, kaj smo ti tako znam? Pa Calvin Klein pullover? Pullover čak samo, kaj je to? Če pullover, a sti je en YouTuber, ne? Ne razumem, kaj je to YouTube. Aha, a sti od nikoga je friend? Do je to nikoga. Ah, zdaj. Živjo, pozdravljen, še enkrat. A sti ne vem, mogoče, a bi bil rad v videu. Ne. Ne, valjda bi bil, da te dam noter in pol bi vse punce bojo tako, oh moj bog, to je ta iz mojega razreda, to je, kako ti že ime? To je Jan, oh moj bog, Jan je bil v tem videu in pol boš tako vse ženske iz tvojega razreda bojo tvoje. A ja, čeprav zdaj ne morate iti v šolo, fuck. Ej, ne vem, če se zavedate, ampak nima ta zvoka. Sam povem, da se neče ne sliš. Je tako, oh moj bog, kaj? Prsežem sem imela zvok, ampak in se tada govorila tako 3 leta in na Ben je nač rekel, ni za kaj, zdaj bote popravljali to in bote naslednjič imela zvok. Kaj Jan je škoduje zdravje, sam povem. Kdo? Kaj? To je Erik. Oooo, tako, kako, kaj je tudi to Erik? Jaz sem Florian. Florian Florianovič. Hello, my name is Anton. I come from Russia. Mother Russia, suka, bled, idi nahuj, bled. Jo, ti si pa YouTuber. Ej, imam eno zelo pomembno vprašanje imam zate. Ajde, povej. In če ga odgovoriš pravilno, oziroma če poveš po pravici in ja, dobiš tale rabljen robec. To se pa splača, to se pa splača. Ja, res se splača, pač res se splača. Okay. Si pripravljen na vprašanje? Sem. Kakšen je primer tvoje leve nosnice? Ah, si hotel. Oh my god. Pa ne vem, ne vem. Ja, zmer ne vzem šubler pa gremo. Nimam jaz ravnilo. Tak rečemo 0,5 cm. 0,5 cm? Pa ja. Zdaj, a tako v širino ali v dolžino? Čakaj. Je pomembno. V dolžino. Ha, tako se ja, prav. Ja, tako. To je dost malo, ali pa ne? Se ne. Mislim, nisem si še nikoli meril. No, jaz se tudi. No, zdaj si boš. Zdaj si boš kupil šubler. Dobro. In boš si naslednjič, ko te vidim tle gor, da mi poveš premjer leve nosnice. Dobro, zmenjeno. A ti stale, čak, ta z YouTube-a, ne? Ja. Ti je studnik Vuge, prijatelj, malo sem že pozabil. Čak, zdaj si kar vmes med stavkom si spremenil glas. Ja, voice changer pa to. Oh, se mi zdeli, da je nekaj čuden tle, ne? Ti. Ja, jaz. Točno tebe sem iskal. Povej mi en vic. Dobro. A je lahko na katerem koli jeziku, a mora biti slovenski? Mora biti slovenski, sorry. Lahko je angleški. Dobro, lahko to. A lahko kitajski? Lahko kitajski, ajde. Tebe prepoznam, brez evancije. Ne, kaj? A sve ima za TikTok? Nimam TikTok. Pokaž, že lepo, vrni telefon pa pokaž. Nimam TikTok, kaj ne? Kaj ne? Kaj ne? Lepa, ljubo, Kaj bil ta, Lepa brata. Thanks. Zelo sem, dolgo časa sem jih negoval, da so zdaj taka. V bistvu je to oken. Jaz živim v tropskih krajih na Kitajskem. Če pogledaš tam zelo, zelo podrobno, je tam glih kar ena panda se hrani z bambusom. Pa se imaš? Pa se imaš? A jaz sem drugače ful znan raper. Ne, za rape kaj? V letu sem v disko pogledal na okrog, a se kaj dogaja. Na cene tukaj. Čej, tak je, glej. Lega kosa. Kaj? Ptič, v mojoj sobi, what the? Okay. Kaže, ti si on YouTuber, jo? YouTuber, kaj je to? Na seri, če si isti, ko je en YouTuber, ko avto vozi, pač volan. A res? Ja. Pa to so mi že 3 danes rekli. Pa če si to, zakaj imaš mic pa vsa, če si? Če jaz sem full znan rapper, možda. Ja, če si, če smo te gledali, malo prej le. Jaz rapam, no. Ti pa nekaj za rapaj. Ok. V letu sem v disko pogledal na okrog, a se kaj dogaja, ne se ne dogaja. Pa to? YouTuber, ne laži. If I had one wish, it would be you. Kaj si rekel? If I had one wish, it would be you. Ok, koliko si star, 16? 76. A si to sam narisal na steni? Tako je, to je moja umetnina od stene. Moj pridelek, moj ponos. Aha, zanim. Pa gre. Ja, zdaj sem se spomnil, ti si Erik Kos. Ne, to spoh ne vem, kdo je to, tukaj. Jaz sem Janez Novak, všeč so mi tvoje žaluzije. Hvala. Ta siva barva, prav veš, kaj je dizajner mislil s tem. Gledaš te žaluzije, vidiš strast in trepet. Zato, ker, a veš, kaj ima te rezice, to spomina na, a veš, kaj so v srednjem veku obglavljali ljudi. Veš, če daš, jaz ne vem, kaj govorim, jaz bom šel naprej.
Ali kako še rekel po rusko? Blin. Nijam pojma, kaj je to, adio. Ok. Dobar dan. Dan. Jaz ne govorim slovenski, se učim. That's nice. You can teach me some words. You can say, like... Slovenci je ti mater. Ma kako, pa ne moreš, pa jaz, a nisem do... Ne, je bilo preveč, ne, premalo rojo je bilo, eh? Aljaš? Pozdravljeni. Aljaš? Kdo je Aljaš? Pa. Ej, kdo je Aljaš? Moj brat. Ne, ne, res. Ne, res. Ja, alo, pa si prepad, ker sem padla za tebe. Sem pol bi padla dol z mene. V mene. O, ne. O, ne moreš padati za prepad, lahko sam padeš v prepad. Mislim, daj, nauce pika plajno, no. Bok, jaz te falo, subscribe sem na tvojem YouTube kanalu. Nisi, ne verjamem. Sem 100%. 100%. Erik! A ti lahko sam nekaj pomagam? Pomagi. A veš, kaj imaš tako sobo, a ne? Ja. In pa imaš tako ena stvar, ki se ji reče stena, ne? In če ti pogledaš na eno izmed teh sten, imaš tako eno tako tak bel kvadratek. In če ti tist pritisneš, se tako soba kar nenadno se tako prižge. Čak, tu je en. Čak, tam je še en. Prav. Tam se še dva. Prav. Vidiš, luč uporabljajo. Dej ASMR. Kaj pa hočeš ASMR? Jaz hočem imeti to mikrofon, da delam ASMR. Zdaj lahko uporabljaš kjerkoli mikrofon za ASMR. Ok, čak. Mogu bi imeti nekaj za jaz. Ja, nimam, ne. Kaj ne, banano, ne, sem to ni to. Kakšno uno lubenico bi mogel imeti. Imam eno zelo, zelo pomembno vprašanje zate. Če bi krava imela 300 kil, koliko sklec mora narediti strojni tehnik, da pride do kranja? Zakaj bi to rabili? To bojo strokovnjaki uporabili te podatke za v strokovne, v, ne, raziskovalne namene, tako da to moš ti vedeti. Da, če tukaj je zihar neka ful glupa fora. Res je. Fora je, da ni fore. Ej, ti, yes. Kaj si luč ugasnil? Kako sem te učil? Ej, kaj ni boljši v temi seksa tako po podnevu? Veš, ko pravijo, ne, v temi vsaka baba lepa. Ok, zdaj pa tako. En zelo deep pogovor. Ok, kaj, fuck, moram se spomniti tega vprašanja. Čak, čak, mam isto. Kaj ti je najbolj pomembno v življenju? Moja družina. Zakaj? Ker jih imam rada, ker brez njih ne bi zdaj imela ne strehe nad glavo, ne hrane in praktično ne bi bila živa. O, oh, koliko pa cute, nice. Hello, comrade. Hello. I came from Russia. Okay. Yes. And what now? I prepared you blin. Okay, and what now? You eat blin. Da. Yes. Menu, da je vsaka generacija hujša. Vsaka generacija, ja, si to vsaka starejša generacija reče za mlajšo, da je najhujša. Ja, je tako. Je, tako. Ja, na, moja generacija je bila najboljša, ne? Tiste male otroce, di. Sam nekaj bi vprašal. A daješ glasove za animirane risanke ali pa kaj tazga filme? Ne. Ne. Mislim, lopi, bolj bi hudo, ne? Ja, dobro to. To bi dal glas. Dobar zaslužek. V kinu. Very nice. Pa še dobra izkušnja je. Yes, komrat, yes, very nice. Privet, ej, a so blin palačinke? Blin je taka mehna palačinka, ampak ni z mleka, ampak je iz kefirja. Ok, se pravi, je še spen. Ja, ja, ja. Ok, ok, se pravi, nisem narobe govala, dobro. Ti. Ja. Točno ti. Veš, kaj si naredila. Sama veš, kaj si naredila. Polulila sem se. Točno tako. Prosim, da povej nikomor. Tako je spovednico. Oh. Oh, jaz bil tako slab igravc, stari, jaz ne morem dostati tresen. Ok, to je zdaj vaja za film, ki bo prišel ven 2032. Se pravi, jaz sem župnik in ti prideš meni v cerku. Živjo Marija! Kaj? Ti si Marija, kao, veš? A ja, okay. Ne smiješ se smejati, kaj te... Resna? No daj, dihi. Živjo Marija! Zdravo! Stopov spovednico. Ok. No, hva te muč, kva je bilo, povej. Res je bilo slabo, nisem mislila. Ne ve kaj, Marija, ne ve kaj. Vse je ti proščeno. Še kaj drugega? Pred tebo sem svojega brata. Odlično. Ja, okay. Zdaj lahko. Ja, vsi v tej vasi so hoteli pred tebi tvojega brata. Marija, prav ste naredili. Odlično. Hvala, gospod Župnik. Super. Mislim, da bi lahko posnela film že. Okej, okay, jaz imam dost. Sem bil kar zaban. Verjetno še kdaj ponovo tole. Ampak ja, tudi to za ta video upam, da ste uživali. Fajn se imejte še naprej. Pa se vidimo v naslednjem. Ajde.